Pozdravljeni iz občine Radovljica. Tako kot vsako leto smo tudi tokrat obiskali ob koncu leta župana občine Radovljica Cirila Globočnika in z njim poklepetali o začetih investicijah, dokončanih investicijah in se sprehodili skozi čas leta 2022. Lep pozdrav, župan občine Radovljica Ciril Globočnik. Leto se približuje koncu in zato imava že ustaljen red, da pregledava investicije, projekte, ki so bili ali pa so že odprti za naslednjo leto 2023. Ja, najprej dober dan vsem skupaj. Lahko rečem, no, da mi smo res v preteklih 4 letih, ne samo v tem letu, res ogromno naredili v naši občini. Jaz sem zelo vesel, da nam je v bistvu to uspelo, da smo uspeli zagotoviti sredstva in nekako se prilivajo ti projekti, torej eni se zaključujejo, lahko povem, da z veseljem ugotovim, da zaključujemo velik projekt komunalne infrastrukture Lancovo. Nekako pričakujem, da bo to res papirološko tudi urejeno tam do poletja. In pa seveda zaključujemo tudi prvo fazo obnove kopališča v Radovljici. Je bilo pa tudi veliko število manjših projektov, ki so bili zelo pomembni, pa lahko rečem, da je bil krasen objekt tudi odprt v Vrbnjah na torej na športnem parku. Potem tudi zdaj le čisto na koncu čudovit objekt za večnamenski v Lescah, za telovatke, za vrčevske otroke in tudi ostale, tako gasilce kot krajevno skupnost v Lescah. Veliko je pa bilo takih manjših stvari, manjših, saj so bile tudi po pol milijona, tudi krasna ureditev pred osnovno šolo v Begunjah, tudi čudovit rekonstruiran most na Zgoši. Skratka, po celi občini lahko rečem, da smo razpršili denar. Seveda ne gre ravno do evra natančno v vsako krajevno skupnost, ampak lahko rečem, da smo pa kar lepo poskrbeli, da so vsi bili deležni te podpore in tako zagotavljam, da bo tudi v bodoče. No in seveda narejena druga faza kolesarske povezave Lesce, vse od železniške ulice pa mimo železniške proge. Res je, v letošnjem letu nam je uspelo ta del tudi dokončno urediti. To je bilo v sklopu že te povezave, ki je bila pred lanskim letom narejena pod železnico v smeri proti Lipniški dolini. Lahko rečem, no, da je bilo izredno dobro sprejeto, da je tudi hodnik za pešce, kolesarska steza in ta povezava med Lescami, Radovljico in pa naprej tudi dolino, plano je zdaj nekako zelo varno zagotovljena. Urejena pa je tudi infrastruktura oziroma cesta proti Begunjam, je asfaltirana, je narejena tudi za kolesarje? Ja, mi smo gledali predvsem tam, kjer se da brez umestitve te komunalne infrastrukture preplastiti cesto in to nam je uspelo pravzaprav od samih Lesc preko Hlebc do Begun. Ta koridor je zdaj res lepo narejen, tudi označen za kolesarsko stezo. Seveda je pa potrebno v samih Hlebcah ta del urediti in umestiti v cesto tudi vse ostalo, to se pravi komunalno infrastrukturo, elektriko, vodo, javno razsvetljavo, za kar je potreben večji zalogaj in to bomo sprojektirali in potem bo to šlo v izvedbo.
No, če se pomakneva naprej proti skozi Begunje in proti gradu Kamen, ker ste obnovili streho in seveda dela se nadaljujejo. Ja, mi smo zdaj kar v preteklih letih po približno 50 tisoč evrov vlagali v grad Kamen. Mi smo tudi v letošnjem letu bili zelo veseli, da se je obnovila ta streha v nagradu. Tako da je ena velika dodana vrednost, ker je veliko zanimanje turistov in pa ostalih tudi naših občank in občanov za ta grad, tako da gremo naprej, seveda bi rabili ogromno denarja, ampak sporočilo je tako, da območje zavarujemo, da ne more priti do nekih poškodb in pa na koncu, da tudi vsako leto nekaj lepega zgleda na tem območju. No in ureditev pred osnovno šolo v Begunjah? Ja, tam moram reči, da nam je pa tudi uspel, tam je bil skoraj 500 tisoč evrov težak projekt, zelo lepa umestitev z dostopom, parkirišči, tudi zunanjo ureditvijo, klopcami, res lepo izgleda na tej vaški šoli in tudi zadovoljstvo tako otrok, staršev in pa vseh učiteljev je veliko. Tudi hortikultura je zasajena in se veselim, da nam je uspel toliko sredstev zagotoviti in ob novem šolskem letu je bilo to tudi uradno odprto. No in če se pomakneva naprej in ostaneva še pri otrocih, ste lepo uredili tudi vrtec v Kamni Gorici. Ja, v Kamni Gorici smo v bistvu uredili dve učilnici. Kompletno rekonstrukcija je bila v notranjih prostorih in lahko rečem, no, da je zdaj res tako, kot mora biti za otroke iz higijenskega in vseh ostalih vidikov, kajti obe dve igralnici sta bili izredno dotrajani. In pot vas potem pelje do Krope, kjer se obnavlja Klinarjeva hiša, letos je bila obnovljena mansarda in pa streha na sami Klinarjevi hiši, dela pa se še nadaljujejo. Ja, nam je zdaj uspelo zagotoviti predvsem zaščito celotnega objekta. Bili smo neuspešni za tri točke pri kandidaturi za nepovratna sredstva, šlo je za 1 milijon evrov, mi imamo gradbeno dovoljenje v roki in upam, da bojo v naslednjem letu tudi razpisi za tako pomembne objekte, kot je Klinarjeva hiša, naš Kovaški muzej, ki je daleč naokoli prepoznavan kot eden tistih v Sloveniji, kjer se je kovaštvo razvijalo. Tako da, ja, čakamo še priliko, ker projekt je pa vreden čez 1 milijon evrov in brez pomoči države, brez nepovratnih sredstev tukaj ne moramo pričeti oziroma nadaljevati tega projekta. No, kot ste že nekaj omenili, se je začela tudi obnova oziroma kanalizacija v Kamni Gorici. Ja, to je pa povsem točno. Mi smo v mesecu oktobru pričeli z deli v Kamni Gorici. Tudi ta projekt je milijonski, 2 milijona 600 tisoč evrov. In lahko rečem, da tisti prvi preboj čez državno cesto je bil uspešno narejen. No in seveda cel projekt, torej prva faza, bo zaključen do konca leta 2023. No, zaključilo se je pa vse skupaj na Lancovem. Ja, Lancovo lahko rečem, da bo v bistvu zaključeno z papirologijo in vsemi potrebnimi dokumenti nekako do poletja, ker imamo tudi tako pogodbo. Seveda je bil pa to en velik projekt, kajti kompletno cel je bil 3 milijone 300 tisoč evrov. Mi smo kar en zajeten del nepovratnih sredstev dobili, tako da sem zelo vesel, no, da nam je to
uspelo, ker je bil kar na nekaterih mestih zelo, zelo kompliciran. No, položen pa je bil tudi asfalt, urejena cesta, vse do Podnarta. Ja, zdaj nekaj moramo vedeti, da je državna cesta in da smo zelo dobro sodelovali z državo oziroma direkcijo za ceste, kajti dobro vemo, da gre ves prevoz iz kamnoloma Kamna Gorica po tej dolini in resnično je bila cesta dotrajana. Zelo so vsi, ki bivajo tam, ki se vozijo v službe proti Ljubljani, zadovoljni, da je ta del bil res saniran in seveda bo potrebno še ene dva dela manjša urediti. Mi smo pa v tesnih razgovorih z direkcijo za ceste. No, natalitete rojstev v občini Radovljica se povečuje, torej vrtec je bil premajhan in zato ste se odločili za prizidek in začela se je gradna prizidka. Ja, uvedba v delo je bila praktično v mesecu novembru storjena. Seveda tudi ta projekt je vreden čez 2 milijona 600 tisoč evrov. Tukaj gre za prizidek vrtca Radovljica. In tudi razvojna ambulanta pride v tem delu, tako da se veselim, projekt bo pa zaključen v letu 2024. No in turistična sezona v občini Radovljica je bila tudi v letošnjem letu 2022 zelo uspešna, kar pričajo številna priznanja, ki ste jih dobili. Kakšna so? Zdaj prvo moram reči, da neverjetne številke, kar se tiče nočitev. Mi smo imeli rekordno število nočitev v letu 2019, jih je bilo 330 tisoč, medtem ko še ne do konca leta je bilo v letošnjem letu kar 440 tisoč nočitev. Mislim, da smo zdaj na eni taki res zgornji meji in da bomo skušali absolutno nobenega gosta odsloviti, ampak da bomo poskušali še kvalitetneje upravljati to dejavnost, ki je prva dejavnost v občini Radovljica, lahko rečem, poleg gospodarstva. In laskava priznanja smo dobili, tako Radovljica prvo mesto, kot Begunje prvo mesto in pa tudi kot kamp Šobec prvo mesto in ponosni smo, da imamo tako dobre turistične delavce, ki so nam res take visoka priznanja prinesli v letu 2022. Potrebe so pokazale, da se boste odločili tudi za regijski reševalni center, ki naj bi združeval policijo, helikoptersko oskrbo, vse. Ja, ta projekt nastaja že kar, bom rekel, 8 let. Mi smo zdaj tako daleč, da smo prišli do gradbenega dovoljenja za komunalno infrastrukturo, najprej za gasilce. Ta regijski reševalni center bo združeval na koncu tako nujno medicinsko pomoč kot gasilce, kot civilno zaščito in tudi na koncu policijo z možno umestitvijo sodelovanja, torej z letališčem Lesce kot reševalnim helikopterskim centrom, tako da gremo naproti k etapnim ciljem in dejansko tako OPPN kot tudi ta prvi del je pa sprejet. Kako daleč so pogovori z lokacijo regijske bolnišnice? Ja, v bistvu je tako, da mi smo vse, kar je ministrstvo zahtevalo, vse dokumente, ravno tako kot DARS in pa DRSI, poslali na ministrstvo in tudi projektira se idejni projekt za priklop direktno iz avtoceste na to bolnišnično območje. Na potezi je ministrstvo za zdravje in glede na to, da imamo, bom rekel, res dokumente pripravljanje,
sem prepričan, no, da bo ugotovitev tako stroke kot politike, da je to najboljša opcija za Gorenjsko. V zadnjem času je zelo vroča in pereča tema, ker je prišla informacija, da ne bo več urgenc po zdravstvenih domovih. Kako vi razmišljate v tem primeru? Ja, poglejte, jaz ne moram nič drugače razmišljati, ker je toliko dejavnikov. Če pogledam linijo, ki ne bi bila ukinjena s to dejavnostjo, storitvijo, Tržič, Radovljica, Bled, Bohinj nikakor ne more biti sprejemljiva. Tudi iz preprostega razloga naših občank in občanov. Drugo je pa to, kar sva prej govorila, kakšen je porast števila tujcev oziroma vseh turistov, ki pridejo v to območje, in si ne znam predstavljati, kako bi ne imeli tega servisa, kot je bil zdaj. In sem prepričan, no, da bo tako minister kot ministrstvo, da bodo ugotovili, da pač to ni sprejemljivo in tisto, kar je dobro, je treba obdržati. O tej temi se boste pogovarjali na prvi koordinaciji županov Zgornje Gorenjske in kar se boste dogovorili, bova potem poročala poslušalkam in poslušalcem GTV-ja. Ja, meni je bila želja, da se mi sestanemo, da se pogovorimo, zavzamemo enotno stališče in ga potem tudi posredujemo Ministrstvu za zdravje, ker bi radi tvorno sodelovali, ne pa kar tako v bistvu počes zanikali njihovo namero. No, letošnje leto je bilo volilno leto in je bilo zelo pestro. Med drugim so potekale tudi lokalne volitve. Vi ste kandidirali kot župan ponovno v občini Radovljica in volilci so vam namenili še en mandat. Res je, no, jaz sem izredno počaščen, zadovoljen in se še enkrat vsem zahvaljujem. Res je, da sem imel kar dosti dela, kajti imel sem 4 protikandidate, ampak nekako smo se pripravili na volitve z velikim spoštovanjem in uspelo mi je in tudi naši listi, da smo bili suvereno izvoljeni, tako jaz tudi kot lista. Naša lista ima 7 svetnikov v občinskem svetu, medtem ko ostale naslednje so po 3 in manj. Je bila kampanja fair v vsem tem obdobju? Jaz mislim, da je bila kar izredno fair. Bila so manjša potikanja, ampak da bi pa opazil neke večje, bom rekel, stvari, ki bi ne bile v nekem kontekstu, pa ni bilo čutiti. No, v mesecu decembru ste praznovali tudi občinski praznik 11. decembra, ko je bil rojen Anton Tomaž Linhart in letos ste pač častni naziv določili prvi ženski v občini Radovljica, gospe Mariji Kolar, predsednici. Mi smo v bistvu prezadovoljni, da smo soglasno potrdili ta predlog, kajti to si naša Marija res izjemno zasluži. In tudi sporočilo, da ni potrebno, da so samo moški častni občani, je bilo tudi to sporočilo, da je kot prva v moderni zgodovini ona tudi kot častna občanka. Stolko dela, ki ga je naredila v bistvu za našo občino na glasbenem področju, pa toliko let, zelo težko, kdo, bom rekel, konkurira na tem področju. No in še ob 40-letnici festivala Radovljica. Res je. Ona že več kot 30 let sodeluje pri festivalu, pri organizaciji festivala stare glasbe in ta festival je iz leta v leto pridobival na veljavi.
Na koncu je to kvaliteto prepoznala tudi država, saj ga še v večji meri finančno podpira. Zahvaljujem se vam za ta pogovor, zahvaljujem se vam za sodelovanje tudi v letu 2022. Želim si takega sodelovanja z našo hišo še naprej. Najlepša vam hvala.